Mislim, da se vse lahko pripravlja. Jaz mislim, da se vse to naprej poznamo tukaj. Veselje mi je, da v okviru petkovih sreča ali ovo danes gostimo profesorja Martina Stavića. Na tije meni mislim, da je bilo vsem predstavljati, predvsem tistim, ki smo nekaj starejši, če najši generaciji, začetek ne, na tudi je bil profesor na Zmiri, ki je bil kemijsko tehnologijo, še vedno en del predavanj z Maraštom, znači je šla profesor dediščinske znanosti na Mrkvalečem Londonu. In tudi, ki smo se malo prej pogovarjala, sem bil center za doktorski. Tako, današnje predavanje je namenjeno pravzaprav v področje dediščine, dediščinske znanosti, kaj to pomeni, kaj od njih imamo, jaz mislim, da bo zelo zanimivo in predvidevam, da je danes prvi april, mogoče lahko rečem, da z današnjim dnem, da ti ostaja tukaj, ne? Ampak ni ravno tako, ampak morda, ne, v prihodnosti, tako bo tako še prej več rekli. Tako da še enkrat mi veseli, da si danes tukaj z nami in najprej tebi hvala za dobilo, zelo mi je veselje, da lahko danes povem par besed, oziroma opišem par projektov in par raziskav, s katerimi se ukvarjam, oziroma s katerimi se ne ukvarjam. Predvsem bi rad upravičil, oziroma predvsem bi rad opisal, kaj je ta znanost, dediščinska znanost, s čem se ukvarja, zakaj potrebujemo novo znanost, oziroma zakaj potrebujemo novo ime, za nekaj, s čimer se že dolgo mogoče ukvarjamo, ampak ne vemo čisto še, kako bi to definirali, kakšni so problemi, kakšne so teze te znanosti, te vede, kdo se z njo ukvarja in kakšen vpliv ima ta znanost na družbo. Tako da bom zelo verjetno veliko klepetal, pa me dajte prekiniti, če se bo to zgodilo, ker pač to pogosto počnem, še zdaj nekaj govorijo, da neče mi pa to govorim. In potem bom za me tudi spomenal, da tako tistih 30 minut. Ja, sem še aktiven na Univerzi v Ljubljani, profesor analitične kemije, ampak delujem tudi na University College London, na Institute for Sustainable Heritage, kjer sem pred kratkim ustanovil doktorski študij na področju dediščinskih znanosti, dediščinske znanosti. To je eno tako novo področje, ki smo ga poimenovali v Britaniji, vsaj Heritage Science. Pred tem se je precej govorilo o konzervatorski znanosti. Za razliko od konzervatorske znanosti mislim, da so dediščinske znanosti, ali pa dediščinska znanost precej bolj širok pojem, ker zajema sociološke študije, zajema študije, ki so izven konzerviranja in restauriranja kulturne dediščine, posegajo v področje menedžmenta, posegajo v področje identifikacije, interpretacije kulturne dediščine in zajemajo arheološke znanosti, tako da je, vsaj za mene, se mi zdi, da je pojem dediščinske znanosti precej bolj opisuje tisto izjemno interdisciplinarnost, ki je pomembna za vsakoga, ki se ukvarja na raziskovalen ali pa znanstveni način s dediščino. Pa bom takoj definiral, kaj je konzervator. V mojem besednjaku je konzervator isto kot v Sloveniji konzervator. Tako da se upravičujemo naprej, če ne uporabljam čisto pravega izraza. Tudi sicer se upravičujem za mojo slovenščino, ker po 8 letih v Britaniji mi že kakšen stavek zgodi oziroma kakšna terminologija, da je ravno najboljša. Za začetno sliko in se upravičujem vsem znanstvenikom v tem auditoriju, da je zelo malo grafov v tej prezentaciji, medtem, ko bodo vsi konzervatorji veseli, da je malo kratko potrebno. Večinoma bom govoril o tem, s čem se ukvarjamo in pokazal bom samo eno par fotografijo. Ampak se mi zdi, da ta fotografija še najbolj zanimiva, ker se mi zdi, da opisuje ta izjemno nenavaden kontekst, v katerem se kulturna dediščina nahaja, predvsem v zelo urbanih področjih, v zelo razvitih postindustrijskih področjih
kot je na primer centralni London. To je Apsley House, predstavlja britansko nadvlado nad Francijo, če želite, in v njem sicer še vedno živi družina, ampak menedžira pa to kulturno dedičino English Heritage. In zakaj se mi zdi, da je to zanimiv primer, ki opisuje med dedičninsko znanost na en tak zelo zanimiv način, zaradi tega, ker kot vidite, je to v enem izmed najbolj onesnaženih delov Londona z plazmo, gostim prometom. Kako zelo je onesnažen London, vam pove podatek, da je v prvih dveh tednih v januarju London že presegel letno količino delcev v zraku, kot jo predpisuje Evropska komisija. Tako da je že v januarju smo se vsi nadihali toliko delcev, kot jih Evropa predpisuje kjerkoli po Evropski komisiji, po Evropski uniji. No in ves ta promet, ki se odvija pred hišo, pred to palačo, seveda vpliva ne samo na samo zgradbo, na to, kako pogosto je treba čistiti, na to, kako se arhitekturni detajli razgrajujejo zaradi delcev v zraku. Hkrati ti delci prodirajo v to palačo, učinkujejo na zbirko, na materiale zbirke, se pravi na slike, kipe, organske materiale in povzročajo ne samo, da je potrebno hišo bolj pogosto čistiti, se pravi so s tem povezani ekonomski učinki, ampak tudi učinkujejo na razgradnje materialov. Hkrati imamo pa tukaj še en blazen urbani pritisk, kjer saudski, kitajski in podoben denar se investira v izgradnjo novih blokov, v izgradnjo novih naselij, mimo grede to je najdražji blok na svetu. In ves ta urbani pritisk onemogoča, da bi se kulturna dediščina lahko ne samo lepo predstavila, tako kot je bilo pač namenjeno na obrobju Hyde Parka, ampak tudi, da bi se lahko ohranjala, tako kot bi bilo verjetno najbolj pravilno, se pravi, da bi se minimiziralo te okoljske procese. In se mi zdi, da ta fotografija zelo lepo prikaže, kako naše urbano okolje, kako naše vrednote vplivajo na to, kako se kulturno dediščino menedžira in kako se jo ohranja. Pred kratkim smo z English Heritage naredili en tak majhen projekt, v okviru katerega je eden od mojih doktorandov študiral penetracijo oziroma študiral prodiranje dizelskih delcev v notranjost te zgradbe in kako se ti delci posegajo in naredil je tak krasen kompjuterski računalniški program, s katerim je napovedal, kateri prostori v tej palači bodo najprej bolj prekriti s prahom in kako pogosto jih je treba čistiti, da ne bo prišlo do razgradnje materialov kulturne dediščine. Tako da zdaj English Heritage uporablja to programsko opremo. Poskusil bom definirati dediščinsko znanost z 10 predpostavkami, z 10 odmenami. Kot prvo se mi zdi fino ugotoviti, kdaj smo se začeli ukvarjati s to dediščinsko znanost. In izkaže se, da je bil eden izmed prvih raziskovalcev, ki se je ukvarjal z kulturno dediščino Kenya, Michael Faraday, ki je v leta 1943 v božičnem nagovoru v Royal Institution v Londonu govoril o razgradnji usnja. In sicer Michael Faraday se je veliko ukvarjal z elektrokemijo, ampak redko kdo ve, da je bil v bistvu knjigovec. In je študiral knjigovedstvo, je študiral restauratorstvo in je študiral usnje na vezavah, na zgodovinskih vezavah. Vredno ga je v to spodbudilo tudi dejstvo, da je precej časa preživel v salonih kot stalonski lev, ker je bil pač iz dobro situirane družine in je opazil, da te knjige, ko so izpostavljene kislim plinom, je predvsem SO2, ki ga je bilo predvsem zelo veliko, takoj po industrijski revoluciji, tja do leta 1670, ta SO2 se je absorbiral v usnje in druge organske materiale, to usnje je postalo kislo, namesto neutralnega je postalo kislo in zaradi kisline se je usnje razžiralo in počasi
temu procesu pravimo red rot oziroma rdeča gnilova. Počasi je to usnje nažiralo ne samo povrhnico, ampak tudi not. Ta SO2 je nažiralo povrhnico, ampak tudi notranjost usnja. In zdaj, če se dotaknete površine takega usnja, enostavno se povrhnica odlušči in ostane rdečo jedro daljinsko strojenega usnja. Kaj naredi s vsakim primerom? Rdeče je izraz red rot, rdeča gnilova najboljši. Ker to ni gnilova, to je kemijski proces, nima biološki. Bi bilo boljši en drug izraz, da iskati. Super, jete, točno to sem hotel povedati, ko sem hotel zaključiti tale slide. Tako da se mi zdi fino, da si to povedala. In ravno to se mi zdi zanimivo, ker ker znanstveniki, ki se s tem ukvarjajo, najprej pomislijo, da gre za biološki razgradni proces, za imena, dejansko gre pa za kemijski razgradni proces. Kaj se s takim usnjem da narediti? Zelo malo, zaradi tega, ker je pač enostavno, nimamo metod, da bi lahko tako usnje konsolidirali oziroma ojačali, oziroma obstajajo metode, da ga razkislinimo oziroma da ga neutraliziramo, ampak s tem enostavno ne moramo povrniti usnju nekdanjih razgledov. Torej, prva podmena je, da je dediščinska znanost pravzaprav stara znanost. Z njo se ukvarjamo vsaj že 200 let in prvi začetki so bili tam nekje v 19. stoletju. Zakaj potrebujemo nov izraz? Kot sem omenil že pri prvem slajdu, se mi zdi, da je potrebno omeniti, da gre za znanosti, ki so izjemno interdisciplinarne, ki zajemajo ne samo naravoslovne znanosti in njihovo uporabo v kulturni dediščini, ampak tudi znanosti, ki posegajo v ekonomske znanosti, v management, ki posegajo v sociološke znanosti in se mi zdi potrebno, da tak izraz zajema vso interdisciplinarnost, s katero se na tem področju ukvarjamo. To bom poskusil kasneje tudi še pokazati primere, kjer so te znanosti prišle do izraza. Po drugi strani pa je zadnjih 10 let zlasti v Britaniji in v Zahodnji Evropi, pa tudi v Severni Ameriki, se je izraz pojavila zaradi tega, ker dediščinske znanosti ne samo, da vključujejo znanost v konzervatorstvu, ampak tudi vključujejo, na primer, arheološke znanosti in podobno. Moja druga podmena je, da je dediščinska znanost kulturno pogojena. To pomeni, da se v določenem kulturnem okolju znanstveniki ukvarjajo z materiali kulturne dediščine, ki predstavljajo kulturno dediščino v tem okolju. Kulturna dediščina v Sloveniji je nekaj drugega kot kulturna dediščina v Britaniji in tam je kulturna dediščina drugačna kot je dediščina v Egiptu. V mojem laboratoriju se veliko ukvarjamo s plastičnimi materiali, na primer. Zaradi tega, ker je recimo trg sodobne umetnosti je izjemno velik. Na svetu se na leto proda za približno 50 milijard dolarjev sodobnih umetnin. In veliko teh umetnin pač se stoji iz sodobnih plastičnih materialov. Nekateri izmed teh materialov so relativno obstojni, drugi materiali se pa blazno hitro razgrajujejo. Zato potrebujemo znanja ne samo o tem, kako se te materiali razgrajujejo, ampak tudi kako jih konsolidiramo, kako jih restauriramo in kako jih pravilno, preventivno ohranimo. In zakaj se mi je zdela to primerna fotografija, da upravičim, da je dediščinska znanost kulturno pogojena? Zaradi tega, ker sem tole lutko sem kupil na Bolšjem trgu v Madridu za 2 evra, na kar je ena izmed mojih doktorantk naredila doktorat na tej lutki. Zakaj? Zaradi tega, ker je razvila tehnično metodo, s katero je možno, imenuje se terahertzna spektroskopija, s katero je možno presevati glavo na povsem nepogrešen način in ugotoviti, v kateri plasti prihaja do oksidacije in v kateri plasti, na kakšen način, kako globoko prodirajo te oksidirani elementi, zaradi katerih se potem površina napoka, zaradi katerih se specifični volumen površine zmanjša in zaradi katerih izgled te lutke potem postane pač estetsko nezadovoljiv, neprimerno. Študentka, to je bilo zelo zanimivo, ime je Tiffaine Bardot, je Francozinja,
je študirala inženirstvo in slikarstvo v Franciji, na kar je prišla, prišla k temu dobiti doktorat. Njen doktorat je bil zelo zanimiv tudi zaradi tega, ker je bil v sodelovanju z podjetjem, ki razvija te inštrumente. In to podjetje se imenuje Terraview v Cambridgeu. Hkrati je, bilo pa, je pa to sodelovanje potekalo z galerijami po Londonu, se pravi V&A, Tate in podobno, ki imajo ogromno teh različnih modernih materialov v zbirkah. In je bilo zelo zanimivo delati v tem okolju, ker smo se vsi učili eno drugega. Študentka je preživela veliko časa v industriji, v podjetju, veliko časa v galerijah in razvijala tiste, tista prenosljiva znanja, prenosljive spretnosti, komunikacije, ki so tako neskončno potrebne na tem področju, ker znanstveniki in raziskovalci, ki se ukvarjajo z dediščinsko znanostjo, se morajo znati pogovarjati s konzervatorji, morajo znati razumeti, kaj so vprašanja, ki jih postavljajo kuratorji, jih vprašanja, vprašanja, ki jih postavljajo restauratorji in na ta vprašanja odgovor na način, ki je razumljiv in ki odgovori na vprašanje na praktičen način. Tako da smo se na tem projektu vsi ogromno, ogromno naučili. V ozadju je nek drug princip. Je nek, povsem zanimiv, je nek izjemno, izjemno zanimiv psihološki princip, ki mu moj kolega Jonathan Ashley Smith mu reče krivulja smeti. Smetna krivulja, če hoče. Ta krivulja pravi, da je naš odnos do objekta, ki še ni kulturna dediščina, ampak do nekega objekta na začetku obstoja tega objekta, je pozitiven. Objekt kupimo, se pravi, ima neko monetarno vrednost, zato je vrednost tega objekta na začetku visoka. Sčasoma, ko je teh objektov vse več v našem okolju, se sčasoma te objekti razvrednotijo. In mogoče v času ene generacije ali pa dveh je vrednost teh objektov praktično nič. Ne da se jih več, ne da se jih ne prodati, ne da se jih ne, galerije se za take objekte še ne zanimajo in večina objektov, tudi če so enaki, pač propadajo s tem, da, in s tem se njihova enkratnost poveča. Sčasoma potem naraste zanimanje za te objekte, ker je naša kulturna distanca, distanca dovolj dolga. Galerije, privatni zbiratelji začnejo z zbiranjem teh objektov in njihova vrednost narašča. Problem kulturne pogojenosti dediščinske znanosti je v tem, da se lahko na različnih, v različnih časovnih obliki, v različnih časovnih obdobjih, v različnih kulturnih okoljih nahajate na v različnih točkah te krivulje. Naprimer, plastični, sodobni materiali so že nekje tukaj, na tem delu krivulje v zahodnem svetu oziroma v Evropi. Medtem ko, če predavam o razgradnji plastičnih materialov kolegom v Egiptu, jih to popolnoma nič ne zanima. V Egiptu imajo drugo kulturo, njihova kulturna dediščina, njih ne zanimajo plastični sodobni materiali, zato je pri njih vrednost mojega raziskovanja nič. Tako da včasih kadar predavam v različnih kulturah, moram zelo dobro razmisliti, kje bodo naše raziskave imele učinek in ta učinek je predvsem odvisen od te krivulje. Zato pravim, da je dediščinska znanost kulturno pogojena. Kolegi raziskovalci in znanstveniki mi bojo zelo zmerili, ampak jaz trdim, da je dediščinska znanost pristranska. V znanosti želimo narediti eksperimente, ki bodo objektivni in od katerih se lahko raziskovalec distancira. Jaz trdim, da je dediščinska znanost pristranska, ker s tem, ko izvajamo raziskave na določenem objektu, glorificiramo ta objekt. In na ta način objekt postaja dediščin. Ti leščinkovci so Darwinovi leščinkovci, ki jih je nabral na Galapaških otokih. S tem, ko je izvajal raziskave na teh leščinkovcih, je ustvaril kulturno dediščino. Njegov eksperiment je zaradi tega pristranski stališča dediščinske znanosti, ker je z eksperimentom proizvedel dediščino, če želite. Isti način, isti šmoren, naprimer, je ovca v doli, ki je zdaj nagačena v
v Edinburškem nacionalnem muzeju in se jo lahko pogledate. Kot objekt kulturne dediščine ustvarili so jo pa znanstveniki. No, pa to je precej karikiran primer. So še tudi drugi primeri. Recimo, pred kratkim ste lahko brali o tem, da so znanstveniki odkrili nestabilen pigment v slikah Van Hoha. To so ti rumeni pigmenti, ki jih je predvsem uporabljal pri slikanju sončnic. In kaj se je zgodilo? Naslednji teden so bili vsi časopisi polni novic o tem, kako se Van Hohove slike spreminjajo in kakšne so bile, ko so bile naslikane in podobno. Dediščinska znanost je pristranska, ker promovira kulturno dediščino. In s tem, ko so raziskovalci uspeli ugotoviti, zakaj se te pigmenti razgrajujejo, so nehote povzročili, da je ta dediščina še bolj popularna, kot je bila. Povzročili so še več pritiska na Van Hohov muzej v Amsterdamu, še več obiskovalcev v muzeju, pomeni še več razgradnje, to se pravi, njihov eksperiment ni nepristranski. Ta tretja podmena je zelo zanimiva in izkaže se, da imamo raziskovalci en tak zelo zanimiv odnos do kulturne dediščine. Zlasti do kulturne dediščine, na primer, ki je posledica znanstvenega eksperimenta. V tem primeru je ena izmed naših študentk študirala odnos kuratorjev, odnos raziskovalcev, odnos študentov do mineralnih zbirk. Mineralne zbirke, lahko rečemo, so zbirke naravne kulturne dediščine, pa ker so po muzejih in zbirkah, so hkrati tudi zbirke kulturne dediščine. Ampak kakšna je vrednost teh zbirk? Koga to sploh zanima? Koliko ljudi pa gre v Narodni muzej Slovenije gledati zbirko mineralov? Naša študentka je preverjala, kakšen je odnos kuratorjev in raziskovalcev do mineralne zbirke v Narodnem muzeju v Londonu. In kaj je ugotovila? Ugotovila je, da jih ne zanimajo kamni. Kuratorje zanimajo podatki, kje so bili nabrani, kakšna je lokacija, kakšna je geološka sestava tal, kakšni so podatki na voljo o teh mineralih, kdo je te minerale nabral. Kaj so te podatki? To niso podatki o objektu samem, to niso podatki o kamnih, to so metapodatki. To se pravi, nas zanima ne objekt sam, ampak metapodatki, informacije, ki jih izžamemo iz objekta, če želite. In te podatke shranjevati je bistveno težje kot same minerale, ki bodo sigurno preživeli milijone let, ker minerali so relativno obstojni, no, razen kakšnih sulfidov. Ampak shranjevanje metapodatkov je tisto, ki je problem pri mineraloških zbirkah. Še nekaj mi bodo zamerili kolegi znanstveniki, trdim, da dediščinska znanost ni ne temeljna znanost in tudi ni eksperimentalna znanost. Poglejmo ta objekt, ta vzorec, če želite. To je jasno razpadla spodne krščanska cerkev v Armeniji. Noben znanstvenik ne zna ponoviti tega eksperimenta. Vsak objekt kulturne dediščine je povsem enkratni. Nobenega objekta se ne da ponoviti, ker ne vemo ne njegove okoljske zgodovine, ne vemo procesov, ki jih je umetnik ali pa v tem primeru arhitekt uporabljal pri gradnji, ne poznamo surovin, iz katerih so ti objekti narejeni in ne poznamo zgodovine uporabe tega objekta. Zato je raziskovati kulturno dediščino ne samo neskončno zanimivo, ampak tudi neskončno kompleksno, ker ne poznamo vse zgodovine objekta in ne znamo ponoviti tega eksperimenta. Zato pravim, da dediščinska znanost ni eksperimentalna, ker se ne da eksperimenta ponoviti. Pravim tudi, da ni temeljna znanost, zato ker vedno vemo, kaj je objekt raziskave. Se pravi, bazične znanosti, oziroma temeljne znanosti, da dediščinske znanosti nimajo prave vloge, ker vedno vemo, kdo postavlja vprašanje,
bodi si kurator ali konzervator, oziroma konzervator, restaurator, in vedno vemo, kakšen, kako bo, kakšen učinek bo imel odgovor na, na kulturno dediščino. Včasih naši študentje lahko naredijo eksperimente na samem objektu. Se pravi, ne glede na to, da objekt ni ponovljiv eksperiment, je to včasih možno z instrumenti, ki so posebej narejeni na način, da čim manj posegajo v informacijo v objektu. Ta inštrument je inštrument, ki ga je razvil eden od naših doktorandov, ki zdaj dela na Univerzi v Peterborgu. Jacob Thomas je razvil inštrument, s katerim obseva v zelo mehni točki objekt in v tej točki, kjer obseva, hkrati meri spremembo barve, tako da lahko v 10 minutah ugotovi, kako občutljiv je ta dejanski vzorec, oziroma ta dejanski objekt na, na obsevanje z vidno svetlovo, kar je zelo primerno za objekte kulturne dediščine, ki so razstavljeni, ki so izpostavljeni svetlobi 8 ur na dan. Zakaj je to potrebno? To je potrebno zaradi tega, ker se lahko, ker je v tej točki, tukaj sicer zgleda ogromna, ampak verjemite mi, da je manjša kot milimeter, v tej točki lahko v 10 minutah ugotovimo, kako, kako svetlobno občutljiv je objekt. Naša doktorantka Caroline Kuhn, ki je iz Južne Afrike in je konzervatorka, izjemno prijetna sodelavka, raziskuje svetlobno odpornost materijalov kulturne dediščine, ki se uporabljajo pri, pri 3D printanju oziroma rapid prototyping. To so taki, to so izjemno zanimivi in sodobni materiali, ki se tako hitro razvijajo, da medtem ko ona napiše članek, je že 10 novih materialov na voljo. In tukaj se mi zdi tista zelo zanimiva, zelo zanimiva podmena, zaradi tega, ker dediščinski znanstveniki lahko prispevajo k razvoju materialov, razumevanju novih materialov in ne samo opazujejo in sprejemajo znanja iz drugih področij. In ker dediščina ni eksperiment, ker se nobenega eksperimenta ne da ponoviti, se izkaže, da tudi, če smo v zbirkah zelo podobnih objektov, na primer v arhivu ali pa v knjižnici, kjer imamo mogoče milijone knjig, ki izgledajo vse ena enaka drugi, vse so v končni fazi iz papirja, se izkaže, da tudi ena, da tudi dve nista enaki. Zakaj? Zaradi tega, ker ne poznamo material, ne poznamo surovin, ne poznamo, kako so bile te knjige narejene, ne poznamo, kakšno zgodovino imajo, kdo jih je uporabljal in podobno. Zato, ne glede na to, da knjige na policah zgledajo vse enako, niti dve nista enaki. In tukaj se mi zdi zelo pomembno, da uporabljamo nove pristope k razumevanju kulturne dediščine, ki temeljijo na principu negotovosti, na principu verjetnosti. In te principe verjetnosti ena izmed naših študent raziskuje v sodelovanju z oddelkom za statistiko in temeljijo na tako imenovani Bayesovi statistiki. To je statistika verjetnosti. In raziskuje, kakšna je verjetnost, da bo prav ta lutka propadla v določenem času. Multivariatno pomeni, da je cel sklop spremenljivk, ki lahko vplivajo na to, kako se bo posamezen objekt razgradil v prihodnosti. Če ostanemo pri primeru arhivu ali pa knjižnic, vemo, da je cel kup spremenljivk, ki vplivajo na to, kako se bo posamezen objekt, posamezna knjiga, ali arhivski zapis staral oziroma razgrajeval. V tem primeru, to je eden izmed tistih redkih grafov, smo raziskovali, kako je smrtnost, če želite, kako se smrtnost naše zbirke povečuje oziroma kako preživetje upada z časom pri 18 stopinjah in 50% zračne vlažnosti. Zelo zanimivo je, da se v približno 500 letih
približno 20% knjig ne bo več primernih za uporabo, ker bodo tako zelo, tako zelo razpadle, da se jih ne bo dalo več listati. Na kaj nas to spomne? To nas spomne na populacijsko statistiko. To ni nič drugega kot polovica populacijske piramide. In nam predstavlja umrljivost naše zbirke skozi čas. In vsak dokument je obravnavan individualno. Vsak dokument je individualno zmerjen in vsak dokument, za vsak dokument lahko povemo z določeno verjetnostjo, kdaj v prihodnosti se bo razgradil dostopne, ko ni več uporaben za, ko ni več uporaben za izposojo. In to je možno na podlagi te pete podmine. Šesta podmena je, da dediščinska znanost lahko odločilno prispeva k interpretaciji kulturne dediščine. Interpretacija kulturne dediščine je v odnosu med materialom in med uporabnikom. Pričemer je uporabnik lahko obiskovalec, galerije, arhiva, knjižnice, muzeja, predmet je pa nek materialni zapis kulturne dediščine. Kolegica Cecilia Benvivre iz Argentine je študirala komunikologijo v preteklosti in jo zelo zanima, kako von kulturne dediščine vpliva na informacijo, ki jo obiskovalci v muzeju ali pa v knjižnici pridobijo iz materiala, od materiala. Izkaže se, da o vonju iz preteklosti vemo izjemno malo. Zato je njen projekt tako neskončno zanimiv, ker je zelo zanimivo raziskovati, kakšni so bili vonji v preteklosti in kako lahko z vonjem komuniciramo z obiskovalcem na način, ki trenutno mogoče ni možen, ker je večina galerij, večina muzejev je vizualnih. Večina objektov komunicira vizualno z obiskovalci. Ampak ljudje imamo več kot samo oči. Imamo ušesa, imamo nos, imamo prste, s katerimi se lahko dotikamo, v nekaterih primerih, objektov kulturne dediščine, ližemo jih reko. Izkaže pa se, da je to izjemno, izjemno težko delo. Zaradi tega, ker je analitika teh vonjav in manjka, ker manjka besedišče, s katerim bi lahko te vonje opisali, ker manjka način, kako te vonje arhivirati. In Cecilia se ukvarja z vsemi temi težavami. To je en instrument, ki pač v vsakem analiznem laboratoriju, masni spektrometer, detekcija, pri izhodu iz tega masnega spektrometra je pa Cecilijin nos. In vsaka spojina, ki jo analizira z lastnim nosom in ugotovi, katere so tiste note, ki opisujejo ta zgodovinski von. To najbolj spominja na opise vinskih bukejev na steklenicah, če se spomnite. In tisto, če jaz berem tiste opise, meni zelo malo pomeni, če vino diši po konjskem švicu. Ampak so eksperti, ki jim ta terminologija nekaj pove. Jaz sicer vem, da mi je vino všeč, ali ne? Ne bi pa znal opisati arome. In ravno tako, na isti način se Cecilia trudi razviti tisto terminologijo, s katero bo lahko opisala zgodovinske vonje. Zato, da jih bo lahko arhivirala, zato, da bodo ostali ti vonji in zapisani na način, da jih se jih bo dalo v prihodnosti reproducirati. Dediščinska znanost prispeva k trajnostnemu hranjenju. Kaj je trajnostno hranjenje? Trajnostno hranjenje je, da imamo konstantno v misli, kakšni bodo principi oziroma kakšni bodo temperatura ali pa relativna vlažnost, ki jo predpišemo v določeni zbirki ali pa v določenem muzeju, kakšen vpliv bodo imeli ti pogoji na dolgotrajno ohranjanje kulturne dediščine, pa ne samo na našo zbirko, ampak tudi na delovanje inštitucije ali pa na delovanje družbe, če želite. Kako se bomo kot družba odločili, a nam je bolj pomembno ohraniti kulturno dediščino ali okolje? Zelo
bilo težko. Ampak, če nimamo niti podatkov o tem, kakšne so posledice naših dejanj, potem se bomo še težje odločili. In tukaj se mi zdi, da znanost tako ogromno prispeva k razumevanju teh procesov, ki so več kot samo razumevanje razgradnje materiala, gre tudi za porabo energije, gre za izpuste CO2, če želite, ne samo pri hrambi materiala, ampak tudi pri transportu obiskovalcev do muzejev, gre za skratka, gre za procese, ki vplivajo na porabo resursov, pri čemer je kulturna dediščina eden od teh resursov. Dejstva, ki jih lahko uporabimo, oziroma podatki, ki jih lahko uporabimo, bi bili lahko prikazani na enega od takih načinov, na primer. To je graf, ki predstavlja, kako v odvisnosti od zračne vlažnosti in temperature med dolgotrajnim hranjenjem v knjižnicah in arhivih se razgrajuje papir, kot je na primer tipičen papir za tiskanje, z relativno visoko alkalnostjo, se pravi pH 8, in relativno kvalitetni vlakni. In na osnovi takih grafov, ki jim rečemo izokrone, lahko na primer zelo hitro izračunamo, da pri 50% zračni vlažnosti in 20 stopinjah Celzija v okolju, tak papir preživi brez težav 2000 let. A je to veliko? A je to malo? Kdo se bo o tem odločil? To je etično vprašanje. To ni več vprašanje znanstvenika. Znanstvenik bo povedal, kakšni so, kaj modeli nakazujejo, kaj modeli predvidevajo, ampak odločitev je pa na strani kuratorjev, ali pa družbe, ali pa obiskovalcev. Zato se mi zdi, da je potrebno v tem procesu odločanja vplesti ne samo raziskovalce, ne samo znanstvenike, ampak predvsem tiste, ki več vejo o tem, o procesu kulturne dediščine v družbi. In to je med drugim tudi demokratičen proces. Osma podmena je, da dediščinske znanosti omogočajo boljši dostop do kulturne dediščine. Tukaj je tipičen digitalizacijski studio v Narodni knjižnici v Madridu, kjer pač se konstantno digitalizira kulturna dediščina. Digitalizacija kulturne dediščine ima več namenov in več učinkov, ampak eden izmed glavnih učinkov je, da se poveča dostop do kulturne dediščine. Se pravi, da ni potrebno potovati do zbirke, da ni potrebno potovati do muzeja, ampak dostopamo do take zbirke nadaljavo. Ampak, a res lahko dostopamo do take zbirke? Katerih informacij pa nimamo pri takem dostopu nadaljavo? Katere informacije pa bi še potrebovali pri digitalizaciji? Na zelo reduktiven način bi lahko razmišljali, da je informacija tista, ki je natisnjena ali pa napisana na papirju. Ampak, ko je ena izmed naših študentk raziskovala, če je to res vsa informacija, ki jo raziskovalci potrebujejo, je ugotovila, da med zgodovinarji in genealogi obstaja cel kup informacij, ki se jih ne da digitalizirati. To so informacije, dobro, včasih celo velikost, tip materiala, tip papirja, ali je dokument vezan ali ne, kakšna je vezava, kakšna je barva, kakšen je vonj knjige in pa kakšne so poškodbe, materialne poškodbe na papirju. To so informacije, ki se tipično ne digitalizirajo, pa vendar zgodovinarjem ogromno pomenijo. Zgodovinarjem ogromno pomeni, a je kos papirja strgan, na kakšen način je strgan. Ker to lahko veliko pomeni, a je bil tam prepognen, a je ta prepogib, a ima ta prepogib kakšno zgodovinsko informacijo. In zelo zanimivo, ko smo spraševali obiskovalce Narodnega arhiva v Londonu, če imajo negativen odnos do raztrganega papirja, porumenelega papirja in podobno, so rekli, ne, to pomeni, da je imel dokument lepo življenje. To se pravi, obiskovalci imajo pozitiven odnos do razgradnje, radi vidijo razgrajene objekte, ker to pomeni, da so ti objekti avtentični, to pomeni, da so imeli lepo življenje. Deveta podmena je,
da je dediščinska znanost izrazito interdisciplinarna. Jaz upam, da sem v teh zadnjih 40 minutah uspel razložiti, kako veliko različnih znanosti ali pa ved je potrebno vključiti v dediščinsko znanost. Ne samo kemijo, fiziko, ampak tudi znanosti, ki jih ne uporabljamo mogoče dovolj pogosto, sociološke znanosti, humanistične vede. In se mi zdi, da dediščinska znanost zelo, na en tak zelo učinkovit način ne samo komunicira znanost široki publiki, ampak tudi komunicira umetnost široki publiki. Ker imamo vsi odnos do lastne kulturne dediščine na enak način, kot ga imamo do lastnega zdravja. In se mi zdi, da sta to tisti dve področji, s katerimi bi lahko lažje komunicirali ne samo znanost, ampak tudi umetnost široki družbi. In mislim, da bi tisti, ki se ukvarjajo s temi raziskavami, to lahko bistveno bolje izkoristili. Tukaj je ena izmed, tukaj pač, se pogovarjam z eno prihodnjo študentko dediščinske znanosti v enem od dogodkov v Britanskem muzeju. Ker je dediščinska znanost tako zelo interdisciplinarna in ker lahko na enostaven način govori s publiko, zakaj ne bi publike vključili v dediščinsko znanost? Kako obiskovalce vključiti v to, da pomagajo konzervatorjem, kuratorjem ali pa raziskovalcem, če želite? Obstaja zelo veliko načinov. Že čisto navaden telefon je tako močen, tako zmogljiv računalnik, da lahko z njim opravljamo celo vrsto analiz. Kamera v telefonu je že senzor, s katerim lahko ugotovimo, ali je dokument razgrajen, porumenel ali na kakršenkoli drug način razpadel. A ne bi bilo krasno, če bi vsi obiskovalci slikali kar se da veliko predmetov kulturne dediščine, na kar bi to informacijo analizirali, govorimo o velikih podatkih, big data, če želite, in ugotavljali, kako se dediščina razgrajuje s časoma. To bi bilo krasno, ker enostavno ne bi bilo potrebno raziskovalcem se več ukvarjati z analizo, dobili bi ogromno podatkov v vseh posameznih predmetih in hkrati bi bil produkt take raziskave bi bil, da bi bili obiskovalci še bolj vključeni v kulturno dediščino, še bolj bi razumeli procese raziskovanja in procese ohranjanja. In s tem bi dediščino še bolj popularizirali. Mislim, da bi bila to krasna raziskava. Če mislimo hrano, to sliko, ta hrana ni zaradi tega, ker je zdaj čas posila. To sliko sem pokazal zaradi tega priročnega spektrometra, ki je vsega toliko velik in s katerim se da ugotoviti ne samo iz česa je material kulturne dediščine, ampak tudi na kakšen način je že razgrajen. Tako da predstavljaj se si, da bi vsak obiskovalec imel en tak spektrometer in bi pridobivali podatke za konzervatorje in za raziskovalce. Mislim, da je to prilika za naše področje, da še bolj vključimo javnost, še bolj vključimo obiskovalce v naše raziskave. In deseta podmena je, pa ni to podmena, kot je mogoče jamranje, je, da naše področje še nima identitete. Mislim, da moramo to identiteto graditi, mislim, da nimamo delovnih mest, za dovolj delovnih mest, za raziskovalce na tem področju. In mislim, da nimamo jasno razvite vizije, kaj je na tem področju potrebno raziskovati. Malo samo reklame je to, da smo pred kratkim na UCL-u razvili center za doktorske raziskave na področju dediščinske znanosti. In v okviru tega centra, ravno zaradi tega, ker vidimo to neskončno veliko priložnost pri delu z javnostjo, smo kupili mobilni laboratorij, s katerim lahko ne samo opravljamo raziskave na terenu, v več kot 2000 muzejih v Veliki Britaniji, ampak tudi komuniciramo z javnostjo. Približamo znanost in približamo kulturno dediščino publiki skozi akcije, ki jih omogoča ta mobilni laboratorij. In ravno danes
je Caroline Kuhn, ki ste jo spoznali na enem od prosojnic. Ravno danes, 1. aprila, je izšla zadnja številka Scientific American in v njej ima Caroline intervju v povezavi z razgradnjo sodobnih materialov kulturne dediščine. Tako da, če imate čas in veselje, preberite si ta članek. In to se mi zdi, da dobro ilustrira, kakšen potencial ima dediščinska znanost, ker govori publiki in govori našim obiskovalcem in hkrati omogoča tako široko interdisciplinarnost in zahteva sodelovanje med različnimi vedami. In meni osebno je to eno izmed največjih zadoščenj in največjih veselij, kadar lahko dosežem v projektih, da pride do takega sodelovanja. S tem bi se zahvalil vsem vam, da ste to kosilo preživeli z nami. Hvala lepa. Hvala, Matija, tudi tebi. Zdaj, sem se skupno hitro počaj, ne? Res, da ti danes potujem zopet, ampak z kakšna vprašanja mislim, da si pa najdel čas. Pozdravljeni, mene veseli, da sem danes uspela ujeti vaše predavanje. Prihajam iz Pokrajinskega muzeja Koper, sem pa drugače arheologinja. In tako kot ste prej povedali, digitalizacija dejansko ni rešitev. Ukvarjam se z prazgodovinsko keramiko, ker mi digitalizacija nič ne pomaga, ne? Ker moram prijeti. Tudi polizati včasih, tudi ližemo keramiko in tudi plesti, ne boste verjeli. Tako da iz tega vidika pozdravljam to vaše predavanje, tudi te ideje, ki jih širite in so nujno potrebne. Tako kot ste pa tudi sami povedali, razlika je ogromna v razumevanju, kaj je varstvo dediščine, raziskovanje dediščine, kaj sploh je kulturna dediščina, tako da okolje, kot je Slovenija, ne, je povsem različno razumljeno kot recimo Anglija, ne? Tako da iz tega vidika nas še veliko dela čaka. Sigurno. Ampak tudi ta naš center za doktorske raziskave je ne samo interdisciplinarno, ampak je mednarodno. Pozdravljamo sodelovanje z vsemi inštitucami, kjerkoli. Imamo člane v ZDA, v Braziliji, na Kitajskem, v Egiptu, kjerkoli. Tako da, se mi zdi, da je absolutno res, kar ste rekli, kar se tiče digitalizacije, da pač ne omogoča vsega, kar moramo ali pa želimo vedeti o objektu. To je absolutno res. In tudi se izkaže, da pretekli projekti, pri katerih so digitalizirali, recimo veliko sem delal z Narodnim arhivom v Hagu, kjer so prve projekte digitalizacije zvedli 15-20 let nazaj. Skaže se, da tiste digitalne zbirke niso več primerne za uporabnike, ker zdaj potrebujejo nove informacije. Ampak, če bomo zbirke digitalizirali vsakih 10 let, koliko resursov gre v to? Koliko poškod je potrebno narediti na objektih, da se jih digitalizira vsakih 10 let? Nihče še ni zmodeliral, nihče še ni prišel do teh podatkov, da bi na to vprašanje dovolj dobro odgovoril, ker tehnologija je tako hitro naprej in pričakovanja obiskovalcev se tako hitro rastejo, da tisto, kar digitaliziramo danes, čez 10 let ne bo več uporabno. A ni tele po digitalizaciji v ozadju tudi industrija, ki podpira take projekte? Ker če pogledaš, kakvi so razpisi, razpisi so samo za stvari, kjer je digitalizacija noter. Tako da meni je to sumljivo. To je v bistvu poskusni zajček. Mi delamo te stvari zato, da nekateri imajo to polje. In je pa to uparjelo se v tako digitalizacija, digitalna informacija so zagonilo, kaj o tem govorijo dokumenti Evropske komisije. Da, z digitalnimi arhivi, z digitalnimi muzeji bomo pač povečali oziroma odprli ne vem koliko novih delovnih mest in podobno. To je vse upleteno v politike na zelo visoki ravni. Ampak se
cinično, sicer se strinjam s tabo, največje digitalizacijske projekte financirajo Microsoft in Google. Zakaj? Zaradi tega, da bo imeti monopol na informacije. Hrani, dolgotrajno hrani. Take, to si lepo privošči banka, ne pa ne. Ampak jaz nisem ekspert, da bi videl. Zdaj, da še Miran Erič iz Zavoda na vlastno kulturno dediščino. Jaz mislim, da tukaj obzadno še en zelo velik problem, ker se ga mogoče premalo zavedamo. Ne? In zdaj, to je pravzaprav dediščina samega Big Data. Nekaj standardi, recimo, ki so bili uporabni, oziroma standardi so se pač v razvoju računalništva tokrat menjali, ne, hitro, da preprosto se ni uspelo v bistvu na svetovni ravni utrditi nek standard in rekel zapis, ki bi bil uporabni pol v vseh najnovejših možnih raziskavah in spremembah, recimo oblik zapisov. Absolutno se strinjam. Ta prenos podatkov v bistvu že zdaj, ne, če gledaš klopje, naprimer pred 30 let, ne, danes noben klopje več ne dela, ne, bo ve, koliko je takih podatkov digitalnih do na teh klopnih. Ne. No, pa knjižnica in arhivi imajo politike oziroma imajo strategije, kako se tega voditi, no, kot določene žene. Zbirajo tudi hardware, ki še deluje, ja. Zato, da se take nosilce ta vrat. Ampak še večji problem, če smo. Ja. Je pa to, da tudi raziskovalci, konzervatorji in muzeji nasplošno danes imajo toliko različnih formatov, toliko in veliko teh formatov je zaklenjen. Se pravi v softveru, ki ni odprt. In te informacije se enostavno zgubljajo, ker ne zbiramo dovolj metapodatkov o teh podatkih. In tudi naši raziskovalci, vsi raziskovalci, ne samo v dediščinski znanosti, se ukvarjajo s tem, kako te podatke odpreti na način, da se bodo vsi lahko učili na teh podatkih in na eksperimentih, ki se prebilo. Ker če ne, če ne je škoda, da smo investirali. Kar se dediščina tiče, v bistvu je šele londonska listina pred 10 leti šele zahtevala vseh ustvarjalcev in uporabnikov, v bistvu, da se delajo na standardi, ki bodo izračuni. Bo izročeni. Oddelek za restauratorstvo Akademije za likovno. Mene zanima pa, kdo so vaši uporabniki vaših storitev in kakšno je zanimanje pri ostalih že uveljavljenih vedah v umetnostna zgodovina, arheologija, visoteka zgodovina. Kakšno je zanimanje za storitve, če tako lahko rečem, vaših doktorantov? Hvala, da se vprašala, ker to mi omogoči, da razložim več in več, kako naš center deluje. Vsak študent mora imeti seveda projekt in v vsakem projektu je vključena industrija in vsaj ena ustanova kulturne dediščine, naprimer muzej, galerija, že od začetka. In vsaka ustanova ima predstavnika v mentorskem kolegiju za vsakega študenta. Tako da ima vsak študent minimalno 4 mentore. Enega iz področja kulturne dediščine, enega iz področja industrije in 2 akademika. 4 mentore, nekateri imajo po 7. Zaradi tega, ker v določenih projektih je več ustanov vključenih. Tako da se morajo študenti ne samo, da imajo dostop do vseh teh informacij, ampak se morajo naučiti menedžirati svoje mentore, ker so tudi določene spretnosti. V centru je vključenih 50-60 različnih predstavnikov industrije, kulturne industrije, ostale industrije, vse večje ali pa srednje velike galerije, recimo britanske muzeje, britanske knjižnice, Tate, V&A, Rijksmuseum, Louvre, Metropolitan, Smithsonian, Getty in tako naprej. In radi sodelujemo tudi z majhnimi muzeji. Recimo, eden zadnjih muzejev, ki se nam je pridružil, je Freud muzej v Londonu, ki je manjši od te sobe. Ampak so izjemno zanimivi za delo, zaradi tega, ker imajo eno tako izjemno eklektično zbirko, ki jo je Freud
sestavil. To so predvsem zgodnje rimski, pozni egipčanski objekti, v katerih provenjenci teh objektov se bila zelo malo, tako da imajo nas še več drugih objektov. Še nekaj zanima, ko mi ni čist jasen študij, technical art history, na primer v glasbo bo malo program, pa ne vem, verjetno še kje. A je lahko to neka podobnost, kar povezava, ali... Osebno mislim, da je technical art history vzela. Niti ni zanimanja za te vsebine, no, se mi zdi. Tehnična umetnost, zgodovina se mi zdi, da je del te dediščinske znanosti. En specifičen del, tako kot je arheološka znanost, en specifičen del, ker se ukvarja z določenim tipom kulturne dediščine. Ampak se mi zdi, da so potrebna znanja, ki so širša, se pravi znanja kot so sociološka ali humanistična znanja, ki definirajo to dediščinsko znanost. In z vsemi, v našem centru imamo recimo mentore, ki so iz tehnični umetnosti, zgodovinari, arheologi, zgodovinari, digitalni humanisti, pa potem matematiki, kemiki, fiziki in tako. Zelo se trudimo, da bi v vsakem projektu bil vsaj en humanist in vsaj en naravoslovec. Jaz sem še komunikacijo z različnimi strokami, da so študenti mogli komunicirati. A to potem jih naučite nekako, da se priprave s različne oblike ali to socialni ravni, kako to potem? Na formalni ravni imamo v prvem letu en modul, ki je izključno namenjen prenosljivim znanjem. V okviru tega modula učijo predavatelji, ki se ukvarjajo s založništvom. Se pravi, predstavnik založnika pove in se pogovarja študenti in razloži, kakšni so procesi komunikacije med raziskovalcem in založnikom. Potem naslednji tip učitelja je novinar. Eno dopoldne pride znanstveni novinar v našo učilnico in se pogovarja študenti in razloži, kakšen nivo komunikacije, kako je treba informacijo predstaviti novinarju, da bo novinarju zanimljivo. Eno popoldne pride, oziroma cel dan, pridejo v učilnico trije politiki. Predstavnik spodnjega doma, zgornjega doma, predstavnik ministrstva in se študentje in študenti predstavijo svoje delo politikom. Zaradi tega, da se naučijo, kako v enem stavku razložijo, zakaj je potrebno njihov projekt financirati, kako bo družba s tem napredovala. Se mi zdi, da se na ta način naučijo, na kakšnih nivojih, katere so tiste ključne besede, ki jih morajo uporabljati pri komunikaciji z različnimi sloji družbe, pač družbe ali pa civilne. Še dalje kot nekaj še, ne moram in tega, da je jo vprašala, koliko denarja zmenja pravila v stave, kakšna primerjava neče v naši projekta. Ne vem, koliko denarja Slovenija namenja, ampak Evropska komisija je namenila raziskavam za kulturno dediščino v zadnjih petih letih približno 60-70 milijonov evrov, ciljno. Britanija je v okviru lastnih programov namenila 8 milijonov. Za Britanijo je to izjemno malo. Izjemno. Ampak kar je, pač naredimo čim več se. Je pa red, da je v Britaniji relativno lahko pride do industrijskega denarja. V vsakem od teh projektov, tega nisem omenil, v vsakem od naših študentskih projektov industrija namenja eno tretjino. In ta industrija, to so bodi si majhni konzervatorski studiji, bodi si agencije, kot je English Heritage, ali pa nekšno čast, bodi si veliki koncerni, kot sta osnovni fitness. In izkaže se, da je relativno lahko se pogovarjati za investitorji, ker vidijo, o čem, kaj lahko prispeva naša znanost, ne samo njihovo neposrednemu napredku, ali pa razvoju tega produkta, ampak tudi na splošno promociji njihovega podjetja ali pa tudi, da ščim, koji se že pač ukvarjajo.
in verjetno tudi v Sloveniji se da. Jaz mislim, da je bilo možno. Vse to je možno. Včasih dobimo študente, s tem je tako krasno delati, ki imajo točno izdelano vizijo, kaj želijo narediti. In včasih ti študente poznajo, imajo industrijske kontakte, točno vejo, s katerim mentorjem želijo delati in točno vejo, s katero kulturno ustanovo želijo delati. No, v takem primeru je krasno s tem študentom razviti projekt, razviti financiranje in ti študenti so tipično izjemno samostojni in izjemno uspešni. Ker enostavno so tako, imajo tak drive, oziroma tako so tako gonilo so, da točno vejo, kaj bojo svojim znanjem čez 4 leta, ko končajo doktorat. Večje vprašanje, ne? Tako da Matija, kolegi, pa hvala, res še enkrat, eno uradno pokazijo, pa eno lepo grafiko. Najlepša hvala. To je mislim, kapetko, oziroma na naš alogu. Hvala. Najlepša hvala. Hvala, Lucija. Hvala vam.